Bok, jaz sem Andrej Črnjelč iz mladinskega društva Bistrica ob Sotli, sva na terasi hostla Gabronka, ki ga upravlja to društvo že nekaj časa in kar uspešno, glede na to, da smo komaj začeli, mimo grede. Sicer pa danes je glavna tema Bosorog, to je naš festival, ki ga vsako leto pripravljamo v okviru občinskega praznika. Nastopali bodo Nesses Erika Kalulo iz Vrtojbe, en tak afrobeat funk band, in potem, oziroma že prej, Boštjani Menšek, to pa je en looper artist iz Šmarja pri Jelšah, naš dober prijatelj, ki bo predstavljal svojo prvo plato Looping Blues, ki je bila posneta v našem studiu, ki ga tudi imamo marsikaj. Čisto zaran meje je naš studio, studijske sekcije mladinskega društva, tako da se res veselimo tega špila, dva res vrhunska odliča izvajalca, tako da se malo zabavali v koncu sezone in potem bomo nekako zaključili klubsko sezono. Bomo pa imeli par poletnih aktivnosti, najbolj pomembno 2. in 3. avgusta bo festival Defensing, čisto zraven meje, čisto zraven omenjenega studija na Travniku in v okolici in tudi v notranjosti. Tam bo kar nekaj bendov, potrjeni so za zdaj, moram bi malo premisliti, Usil, Pat Stern, Andrej Boštjančič bo igral solo, pa Jegulja se mi zdi in še kar nekaj super bendov, sicer pa je važno tudi druženje, cel projekt je izveden popolnoma prostovoljsko, praktično brez sredstev, čisti no budget. Če bi rad kdo sodeloval, tudi v samem procesu priprave in pospravljanju vsega, lahko pride vzdušje vedno ful dobro. Potem še en teden kasneje, natančne, mislim, da z 12. se začne in zaključi z 15. po 16. augustom. Improkonto pa je konferenca improvizirane glasbe, oziroma pač konferenca glasbenikov, ki pridejo in igrajo. Zdaj je bilo to v Deseniču, še prej v Kumrovcu. In delamo ta projekt v sodelovanju z Gokolom, z organizacijo iz Zaboka, iz Hrvaške. Prišli pa bodo glasbeniki, pa tudi plesalci, žonglerji, drugi umetniki iz cele Evrope in tudi iz drugih kontinentov. In bodo igrali vse posod na te terasi, v enem kozolcu tamle, v naših skupnih prostorih, dvorani, v klubu, vse posod. Tako da bo zasedli naš kraj za en teden. To bo še ena, po mojem, kar super aktivnost to poletje za nas. Pa seveda naslednja koncertna sezona v septembru. Vsi vabljeni na festival Defensing, Improkon in v naš klub in v naš hostel. Tako. Najlepša hvala.